Z této strany je úplně jedno, kdo to začne. A můj kamarád Miroslav Petříček, znáš, český filozof, tak udělal semináři na filozofické fakultě, že vydal polovině studentů, že to začne z této strany a polovině z této. A jak různě to interpretovali. A ty dva texty spolu souvisí, jakože se spojí v hlavě čtenáře, nemůžou víc zvlášť. Še v formi oziroma obliki te knjige. Knjigo je mogoče brati iz obeh strani, tudi v slovenskem prevodu. In sicer sta to dva dela, ki sta med seboj povezana, nekako kot bi se pretakala voda nekje v globinah, hkrati je pa tudi jezik tak, ki jezik peče in boli. V tej knjigi, ki je išla v obliki dveh knjig, je veliko tem. To, da je nastala v taki obliki dva v enem, pa ni bilo načrtovano. Ena oseba, Justina, se je iztrgala in je nekako zahtevala več prostora. To je bilo, zato sem se odločila nekako intuitivno med pisanjem. Taky tam hrálo role, že ty předchozí romány byly interpretovány, mě to vadilo, protože ta doba je taková, že chce každý přehlednit nejbou, že Jan chodí s Lenkou, Lenka nechodí s Janem a v které době se to žije, tak jsem si říkala, že ne, že všechno jsme. Že ta představa už tady někde, ne, od člověka přijde, ukaž se, co v tobě je. Prostě to, a polovina se odbourala, tak je spolovina, polovina věcí je vyřešena. Zkusím to. V Koboldu sem naredila premik, tam je razlika glede na druge prejšnje knjige. V prejšnjih knjigah sem se spraševala, kje živim, vedno sem se postavila v neke kulise, v mojem primeru so pač to češke kulise, če bi živela v Sloveniji, bi pač postavila zgodbo v neke slovenske kulise. Hkrati sem se pa zavedala problema jezika in sicer jezik pravzaprav vara, jezik prinaša okrog, ker recimo na češkem se uporablja totalitarizem, kadar se uporablja beseda totalitarizem, se misli predvsem komunistični totalitarizem ali nacistični totalitarizem, ampak saj vendar totalitarizem obstaja na najbolj osebni ravni, se pravi v družinah, v osebnih odnosih. To je tista tišina, tisti hlad okrog tukaj. Seveda obstajajo, in to me pri pisanju najbolj zanima, seveda obstajajo tudi pač druge teme, ampak jaz pišem o tistem, kar me mori, kar me muči in vedno se postavljam na stran žrtve.